Naš projekt Vir iz vir, ki traja že nekje od zadnjih dni pomladi, se počasi bliža koncu, ker predvidevamo zaključek po projektu zadnjega oktobra. Če sam na kratko še enkrat omenim, kaj projekt pravzaprav obsega, v tem projektu je bilo več aktivnosti, več partnerjev, tako da če naštejemo partnerje, so Kovod, Postojna, Komunala Ilirska Bistrica, Kulturno društvo Hrušica, Javni sklad za kulturne dejavnosti Ilirska Bistrica in z enim filmom Studio Proteus iz Postojne in pa TV Galeja iz Ilirske Bistrice. V našem projektu smo začeli z fotografskimi razstavami. Povsod poskušamo predstavljati skrb za čisto vodo in kaj se z vodo nekoč dogajalo in kaj se dogaja danes. Naj bi to naše početje ozaveščalo ljudi, da je treba na to vodo paziti, ker imamo omejene vire vode. Aha, voda je vir življenja. Ne? Z svojimi razstavami tremi v Postojni, Pivki in Ilirski Bistrci smo nadaljevali še v domu starejših v Ilirski Bistrici in v Postojni z spremljajočim ozaveščevalnim programom. In potem že cel čas so trajale priprave na film, ki je neka glavna tema tega projekta. No. Film, ki ima naslov Voda in njena moč. In ta film je zanimiva zgodba. Tik preden smo se lotili priprav na izdelavo scenarija in kaj bi sploh naredili in na kakšen način, smo zvedeli, da je pred kratkim natisnjena knjižica. Osnova za to knjižico je originalni rokopis Antonije Mikuletič-Žnidaršič, ki je opisala dejavnosti in dogajanje v Ilirski Bistrici od leta 1860 do 1925-27, nekaj tašnega. In pri vsej tej zadevi je se takrat spoznala z gospo Milojko, ki je pa glavna zaslužna, da je ta knjižica ugledala luč dneva. Ne? Ja, knjižica sama, ko smo jo pravzaprav prvič, ko smo jo dobili v roke, je bilo to zame eno veliko odkritje, ker smo si lahko Bistrico predstavljali v tistem najboljšem času, okoli 1850 do 1900, ko je bilo pilarstvo in mlinarstvo v Bistrci na višku svoje moči. In to nam je Antonija prav lepo in zanimivo opisala, ne samo pilarstvo in mlinarstvo, ampak tudi celo življenje v Ilirski Bistrici. Tako da ni bilo problem izbira teme, še bi se kaj našlo, še bi lahko kaj doložili zraven, vendar pa smo seveda omejeni z neko širino tega, tako da se tega pač ne moramo privoščiti, ali pa bo še kdaj kaj prišlo. Seveda, življenje takrat je bilo popolnoma drugačno, kot je seveda danes. To ne moremo niti reči. Živeli so enostavno, preprosto, delali, trudili so se. Hrana je bila problem, se je bilo treba zelo mučiti za njo. Mlinari so delali ne z velikim dobičkom, ker so bili plačani z enomerco žita ali pa moke, kakorkoli že. No, pilarstvo oziroma žagarstvo je pa prineslo denarce, tam so bili pa plačani z denarjem. In to se tudi še v danes v Bistrci, v Guranmi kraji pravzaprav pozna, kajti tam gor vidimo po tisti Levstikovi ulici lepe nobel mestne hiše. Mislim, da me je presenetilo to, kar piše popolnoma realno, tako kot je bilo preprosto.
Kajti sama Antonija se je naučila pisati v svojih zrelih letih, predvidevamo, da je bilo to po 50. letu, zato je tudi svojo knjigo naslovila Moji spomini za mlade Bistričane oziroma Ilirska Bistrica pred 50. leti. Tako kot jo je ona videla, torej opisala je svoje otroštvo v Ilirski Bistrici in pa življenje v samem mestu. Ja, ni ravno vse znano, marsikaj, kakšne podrobnosti so šle iz spomina, se ne več ne pojavljajo. Tudi recimo danes otroci, ko pridejo v mlin na ogled tega le našega mestnega, kako bom rekla, malega muzeja, muzejske zbirke, marsikaterih stvari ne poznajo in ne vejo, tako da se čudijo in gledajo in sprašujejo, kaj je to in ono. Morda sem malo zrasla z njo, kajti ko smo knjigo pripravljali, je bilo treba temeljito prebrati ta rokopis, ki je bil tudi včasih dovolj nečitljiv. Poleg tega Antonija ni uporabljala vejic in pik in je pravzaprav zapisala tako, kot da to pripoveduje. Ko pripovedujemo, je to seveda čisto drugače. Tako da je bilo treba se najprej s tem ubadati, seveda smo prosili tudi lingvista, da nam je to popravil, dopolnil, besedilo smo nekako razširili, spravili v posamezne dele, dodali podnaslove, tako da je bolj čitljiv in bolj jasen in seveda dodali zraven še slovar tujk, kajti marsikatere stvari danes ne poznamo več. Kar se tiče lokacij snemanja, glede na to, da bi bile avtentične lokacije, ki so, tako kot so opisane v knjižici od Antonije, moram reči, da smo imeli zelo srečno roko. Tukaj moram eno veliko zahvalo dati familiji Hodnik, ki nam je šla toliko na roko, da smo več kot pol prizorov posneli v njihovi domači, v notranjosti, zunanjosti, na žagi, v mlinu in tako naprej. Neki prizoru je bilo, ki so, ni bilo potreba nič, ne? Recimo, te perice so prale v tem potoku Bistrca na kamnitih škrleh. Te škrli so še zmeraj tam originalne, tiste, ko so bile pred toliko leti. In smo bilo treba samo dobro očistiti in smo to posneli. No, sem pa kje je pač tako treba razumeti. Se ne moreš izogniti temu, da ni videti, kje je kakšen električen kabel ali telefonski, kljub temu, da se pazi. Videti je recimo nekje cevi za centralno ogrevanje, ki ga takrat še ni bilo, ne? Upam, da to gledalcev ne bo motlo. Ne? Drugače, moram pa povedati, da smo imeli malo več dela in, bom rekel, težav pri pripravi igralske zasedbe. Pač treba vedeti, da vse ti igralci, ki nastopajo v igranih prizorih, so prostovoljci, volonteri. Ne? Pač v današnjem času teh amaterskih gledaliških skupin je zelo, zelo malo. Ne? Včasih, še 20 let nazaj, se spomnim, je bilo tega kar precej, ni bil tak problem, danes pa je problem najdeti, bomo rekli, solidne ali kvalitetne amaterske igralce ali skupine. No. Mislim, da rdeča nit skozi celo zadevo je voda. Ne? Bistrca je nastala taka, kot je, zaradi vode. Železnica je šla skozi Bistrco zaradi vode. Antonija in hoteli so živeli in delali zaradi vode, ker se vse dogajalo ob vodi in na vodi. Ne? Zdaj, povezati vse te stvari ni bilo težko, ampak je bilo pa ogromno, ogromno enega dela in enega časa in kilometrov. Ne? Pač obiskali smo ljudi v Brkinih, ki so povedali, na kakšen način so pred prihodom vodovoda živeli s to vodo, na kakšen način so jo hranili, pridobivali, kako so napajali živino, vse to.
vse, kako je prišlo do oskrbe z vodo, v katerih letih se je to zgodilo na tem področju. Ker pač pokrivamo vse tri občine s tem dogajanjem Pivko, Postojno in Bistrco, bomo ravno tako vključili skrb za vodo in distribucijo vode nekoč in danes v vseh treh občinah. Ne? Tako da so tukaj notri Kovod Postojna in pa komunala Ilirska Bistrica. Tako da te zadeve smo, moram reči, precej podrobno vdelali in imamo res ogromno materijala, tako da ne bo problem to povezati. Vsi prizori, vse, kar se je delalo skoraj z dodatno osvetlitvijo, tako da je bilo treba precej teh glomaznih luči softboxov vlačiti s sabo in je bilo kar precej ropotije. Same kamere danes niso več tako velike, se da to prenašati in to, ampak z osvetlitvijo je pa kar precej poslano. Zvedel sem kar nekaj, moram pa reči, da sem precej vedel že prej o teh žagah in mlinih v Bistrci, ker je dol v lesni industriji delal moj stari oče. On je bil tak velik človek, super. In mi je pripovedoval kot otroku že o teh mlinih in žagah in o lesu in tako naprej. Novega sem pa zvedel to, da so bili ti ljudje, ki so delali in živeli na slabem kilometru pa pol, so bile te žage in mlini eden za drugim, ne? Da so bili ti ljudje izredno složni, skrbeli so že takrat za čistost te vode, zavedali so se, da je ta voda njim vir življenja. In ko je bilo vode malo, če je bilo pomankanje vode, da je vodostaj bil nižji, so delali po noči. Ne? So rekli, jaz bom delal danes čez dan, ti boš pa delal po noči, ko se bo vode malo nabralo in tako. Zelo je bila čutiti ena solidarnost velika. No. Tu me je mičkano presenetilo, drugač pa kar po pričakovanjih. Čujte, kompare, ma koliko bo to zdaj vse stjep zneslo? Ker ne vem, če bo jaz imela za dosti denarja. A? Da si je duška za ta starga? Ja, za ne hlače bi še vzela, ja, nek deset, ma neče... Za nebetego ali za nekjeto? Ne, za nebetego. Ma ne vem, če mi bo zašlo. Tako imamo še tle, kaj najdli. Oj, jih je tako, kot češ. Ja, ma koliko bo koštalo? Ja, no. 15, 28 in 4 šivanke, 32 covdov. Kje ne boste neč po 500? Za 30? Ma poslušaj, v dan se damo do Boga in za 30, a? Ma v dan se do... Ma ne morem za manj. Aj, za smorija, čaki. Koliko ste rekel? 32. 29. 32 sem ti rekel, Johana, kaj delaš? No, bohlone, čakajte, ma še mi je ostalo. Resnično, kaj takega še nismo ustvarili oziroma prikazali v Ilirski Bistrici, kot je tole zdaj o naših mlinih in žagah. Namreč študentje prihajajo spraševati, kje bi dobili gradivo da bi pisali svoje seminarske naloge ali domače naloge ali karkoli in me hodijo spraševati, kje bi dobili gradivo. No in to je definitivno eden od izdelkov, kjer lahko dobijo gradivo in pa seveda ta spomin se bo tukaj obudil malo bolj konkretno, tudi vizualno, ne samo z besedo. No, nazadnje so zaradi mlinarstva nastali tudi pregovori. Med drugim tudi pregovor napeljati si vodo na svoj mlin. To v današnjem življenju to pomeni nekaj egoističnega, ne da si nekaj sebi, da si nekaj nase sebi pridobil. Takrat je pa to veljalo, ko vode ni bilo, pa so se dogovorili mlinari in žagari, danes boš ti mlel, jutri bom jaz, pa bom jaz danes po noči, pa boš ti jutri zjutraj, ko se bo vode nateklo. Torej, napeljati si vodo na svoj mlin. Vse, ki pa slišijo in vidijo in vedo za to, ne pa v tej priliki povabim na premiere, predstave, ki bodo 8., 9. in 10. novembra.
in sicer 8. v Postojni, 9. v Ilirski Bistrici in 10. v Pivki. Seveda v kinodvoranah v vseh teh treh krajih. Lepo povabljeni.